Neka bo fotografija te postala. Zgleda, da se publika včasih tudi utrudi od tega, da imamo zdaj ta peti literarni. Oh ne, vse pa je vredo, vse pa je kar nekaj ljudi. Ampak vseeno, verjetno še kdo pride, ampak dokler je nas nastopajočih kot publike je predstava gre. Uspešna. Naša gostja danes je Simona Kopišek. Zdaj ne vem, če naj mi kdo pove, če pozna Simono dlje kot jaz. Ja, je nekdo, ki me pozna, kot vi. Se pravi, kdo? Željko Perović, Pavliš. Ja. Željko tam se poznava, midva, odkar sem bila iz deklica, iz mojega otroštva. Živela smo namreč v Rogacu skupaj. Željko je namreč železničar, ki se je po železniško tudi z vlaki selil naokoli po Sloveniji. Nekega dne prišel tudi v Rogatec. Jaz sem bila stara 6 let. Torej, jaz nimam težav s tem, da povem, koliko sem stara. Željko tam se torej poznava. Še pa še. Ja? 25 let. Ja, 17. Ja, 25 let. Ja. Ali še povedno? Ali še sem zrečala, ko sem prišla v Maribor, to je bilo pred 12 leti, ampak mislim, da bi se celo konkurenčna. Ja, mislim, da skoraj. Ja, pa mislim, da sem celo vas srečala prej kot njega, takrat ko sva z Mitijo s Potencinom, ki se ga spomnili. Torej, ko je ona začela študirati na Dobi, je Doba napravila... V bistvu nisem študirala na Dobi, ne, Mitija je študirala na Dobi, ampak jaz sem takrat bila povabljena pravzaprav v sodelovanju strani Radija Maribor, ker tudi hiše v Mariboru. In me prav zanima, kaj pravzaprav je bilo s tisto publikacijo, ki je bila obljubljena, pa potem... Ne vem, tudi jaz ne vem. Ker sem jaz napisal spremno oziroma eno mnenje in mi je prav všeč. Tudi jaz ne vem, kaj se je s tistem zgodilo. Mi z Mitijo smo se potem, to je bil moj prijatelj, s katerim smo se vozila skupaj iz najnih krajev Obshoda Lekozijanskega v Maribor. On je študiral, jaz sem takrat postala potencijalna mlada novinarka v Mariboru, kulturnih dogodkov, najprej na Radiju Maribor. Potem so se pa zgodile razpletle. Jaz sem pravzaprav odgovorila, da mi je Maribor tudi na pol brezdomsko takrat še veliko bolj ustreza s to svojo mestno ponudbo in možnostjo, da se razvijem kot ustvarjalka. In potem Mitija še po svojo smeri, že res je, da nimamo kontaktov. Ostala sem tukaj in Maribor je pravzaprav moj prvi dom, ki ga čutim, sploh v življenju. Ampak prva taka objava knjižna je povedala, da v zborniku Pesmi prostora. Ja. In zgleda, da je tam širši krog avtorjev. Pesmi prostora, to je bila publikacija številka 2, jaz namreč prihajam iz Donačke gore, ki spada pod občino Rogatec in največje bližje mesto je Rogaška Slatina. Pesmi prostora so pravzaprav zbornik poezije nas, ki smo ustvarili v tistem prostoru, ampak od vseh teh avtorjev, ki so bili generacijsko zelo razvejeni, tudi ti si Željko objavi tam notri, sva recimo midva edina, ki postavlja prepoznavno v širšem krogu. Nihče od tistih avtorjev, Peter Tobias Šuštar je eno pesniško zbirko izdal v samozaložbi, ampak pravzaprav s temi avtorji dlje kot samozaložniške knjige ni šlo. Obstajala je neka ideja, da se to društvo avtorjev Rogaške Slatine, Obsotelja in okolice, smo rekli, širilo naprej, ampak nekako ni šlo. Jaz sem potem odšla v Maribor, nisem hotela prevzemati nekakršnih odgovornosti, pa tudi nišče drug, tako da mislim, da je bil to zadnji dvornik, ki je šel tam. No, pa gremo k literarni karieri, oziroma niti ne takoj k literarni karieri. Rekel bi, da je zelo pomembno tisto, kar ste Mariboru na radiju delali, oziroma na televiziji in na radiju delali. Res je. In kako gledate na novinarstvo? Novinarstvo namreč danes predstavlja
tak šunt, občutek, ne? Ja. Jaz sem bila povabljena v RTV hišo, torej regionalni RTV center Maribor v 19. letu, ko sem končala šolo na Rogaški Slatini za slikovsko karto. Kot izjemno nadarjena mlada avtorica, ki sem takrat v srednji šoli dobivala te srednješolske nagrade. Televizija Slovenija je prišla posnet moj portret in potem so me povabili na Radio Maribor in ko so slišali, kako se z nami obnašati v odnosu do mikrofona, so mi ponudili počitniško delo z besedami ti boš ostala pri nas. Jaz sem zelo hitro ugotovila, da mi te omejene oblike dela nikakor ne dišijo, da želim še pravzaprav nekako nebrzdano ljubjati posebno, ker me je zelo razganjalo po domače povedano od ustvarjalnosti in marsičesa. Na kar sem s časoma prišla, potem sem šla na Mariborski radio študent, ker sem bila v množici sprejeta na audiciji. Mariborski radio študent je takrat, mislim, da je bilo to leta 2003 zagnal te svoje zadnje vzdihljaje po tistem prvem ugasu in se je predstavljal kot izjemno enakopraven, demokratičen, alternativen. Takrat sem jaz ugotovila, da vsi mediji, ki se kot nekaj predstavljajo, so popolno nasprotje od tega, kar so. In tako je bilo tudi na maršu. Sem pa v tistih letih, oziroma 2-3 letih, ko sem delovala tam, sem se pa naučila medijskega, torej radijskega jezika, ki se od televizijskega zelo razlikuje. Kajti, ko mi spremljamo radijske programe, delujejo drugačni senzori kot takrat, ko deluje nekaj tudi na naš vizualni čut. Potem sem šla na televizijo Maribor in se čisto zasvojila s tem, ampak tudi izgorela. Kot mnogi mladi novinarji sem tudi jaz želela prekomerno delati. Popolnoma sem se razdajala za ljudi. Ves čas sem sprotno pisala, ne? Najprej je bila literatura in potem je prišel medij. Me pa zelo boli, mislim, da ste želeli to slišati, ker bom zdaj rekla, pa ste me vsaj spraševali, nagovarjali s vprašanjem. Zelo me boli to vehementno obnašanje, to brezbrižno rokovanje z ustvarjalnostjo in kulturo, predvsem na nacionalni hiši, kajti sem delovala v nacionalni hiši. Moti me, da je mojim kolegicam mnogokrat bilo veliko bolj pomembno, da pokažejo sebe, kot vsebino podarijo. In predvsem me moti ta nonšalantni, ponižujoč odnos vodstva RTV hiše, to vam govorim zato, ker ste tudi mi to povedala, do kulture, ki še vedno po vseh raziskavah kaže, da bi bila veliko bolj gledana kot je, če bi bila ob bolj primernem času na programu. Jaz sem marca namreč začela na Radio Maribor z oddajo Valovanje besed, ki je postala v pol leta ena najbolj poslušanih oddaj Radia Maribor, kar pomeni, da če bomo mi dajali ljudem kulturo oziroma jo predstavili kot nekaj elitnega, seveda ne bo nihče imel gledanosti. Kultura je za vse ali pa ni za nikogar. To je moje mnenje. Tako da sem žalostna in hkrati me to nekako tudi pomirja z dejstvom, da pa še lahko samo presedosti, da še bom precej dela. No, zdaj bi preden vas bom prosil za nekaj branja iz prve zbirke. Vidi se po zbirki, da ste... A po prvi, po Anta Karanu. Ja, Anta Karanu. Vidi se po zbirki, da pravzaprav ste na veliko stvari doživeli in da ste morali ta žakelj, ki se vam je ustvaril, nekako zavezati. In odtot tudi, jaz bom rekel, ta duhovnost, ki ste jo pripeljali v poezijo, ne bi rekel tagorjevska, ampak na način, kot vzhodnjaki pišejo te tekste. Kakšen je ta odnos duhovnosti, literature, sploh poezije? Mene je otroštvo zelo zaznamovalo, prihajam iz enega posebnega kraja, torej Zanačke gore, ki je zelo podeželsko okolje. In je zelo nenaklonjeno kakršnekoli drugačnosti. Sploh pa drugačnosti mladih ljudi, drugačnosti drugačnega razmišljanja in podobno.
In me je to zelo zaznamovalo. Potem imam svojo družinsko kalvarijo, zgodbo z nasiljem in alkoholom, kar pomeni, da me je vse skupaj zelo traumatiziralo. Jaz sem se tega zelo zavedala in zelo, zelo delala na sebi. Zavedanjem, da ne pristanem na vlogo žrtve in posegala po razni literaturi, duhovnosti, ezoteriki in tako naprej. Spoznala tudi zelo ostre robove te literature, ki je zelo nevarna, sploh za ljudi, ki smo tenkočutni, če želite labilni v nekem obdobju življenja, sploh odraščajočem, ko se postavljaš na svoje noge. Na kar se mi je zgodilo preprosto to, da sem ugotovila, da imam neizmerno odprto polje v svet, kozmosa, do sebe. Začela sem se ukvarjati z meditacijo, zelo veliko sem začela razmišljati o možnostih, ki jih lahko dosežem. Na kar sem nekega dne ugotovila, da, in to je bilo v Mariboru, ne? Maribor je zelo pomemben pri tej vlogi mojega odnosa do literature in duhovnosti. Maribor je zelo specifično okolje, ki se po marsičem lahko primerja s katerimkoli mestom, je pa zelo specifičen po svoji negativnosti. Kar pomeni, ne, da če preživiš Maribor, to je Grigor Lozar, kolega naš povedal, če preživiš Maribor, boš preživel vse mesta sveta, ne? Tako, ne? In Maribor, ne? V Mariboru se je, ko sem jaz prišla sem pred 12 leti, ustvarjal en krog literatov, ki jih ne bom omenjala. Ampak ti literati so zato, ker sem jaz njim povedala, da se mi zdijo daleč premladi, da bi poskušali mentorsko usmerjati neke mlade avtorje in da ti pravzaprav mentorsko nikogar ne moraš usmeriti, ker potem avtorje najde svojega glasu, sem se mi jih zamerila in so mi zelo vztrajno metali polena pod noge. Ne? Jaz sem pa zelo svoja vrstna punca, kar pomeni, da ko me potolčeš, mi pravzaprav večje moči ne moreš dati. Ne? To se je meni zgodilo, to mi je otroštvo naredilo. Na kar sem ugotovila, ne, da ves ten negativizem, ves čas izhaja pravzaprav iz neposkusov. Ljudje niso nikoli poskusili nič narediti in preseči sami sebe. Zato jim preostane ves čas znova ustrahovanje in manipulacija strahom. In to je bila moja pot, moja odrešitev oziroma moj izhod. Na kar se je zgodilo, da vsa ta prebrana literatura, da se vrnem, ne, vse to, kar sem doživela, je postala ena vrh knjiga moje šole, življenjske. In v bistvu večje dediščine ne bi mogla dobiti. In zdaj seveda s hvaležnostjo gledam na vse te bolečine in tako naprej. Je pa Antahkaran pravzaprav, jaz temu rada rečem, knjiga mojega prihoda na zemljo, če me razumete, ne? Tak zelo sem stopila sem dol. A je kakšna simbolika tudi v tem, ker običajno je Antahkarana ženskega spola? Ja, je Antahkarana. Jaz sem si tudi dovolila pesniško svobodo. Je tudi Antahkarana. Antahkarana in drugi obrazi lepote, ne? Če bi bil ta naslov, sem zelo dosti razmišljala o tem. Antahkarana in drugi obrazi lepote se mi bi zdelo tak preveč žensko. Jaz sem pa želela imeti, ker je Antahkaran, beseda Antahkarana pravzaprav simbolizira most, ki poveže dušo s telesom, ne? Izgovarja se, vse ti veš, ne, Antahkarana, ne? In sem želela najbolj to raznovesiti, da je tista lepota na koncu, in sem želela imeti na tej strani pa ne bo Antahkaran, ker imamo mi pravzaprav most v slovenščini moškega spola, ne, tisti most, pa sem si dovolila to pesniško svobodo. Ja. No, hotel sem samo zaradi tega, ker je kasneje se izkaže v naslednjih, da je knjigah, da je v bistvu vaša literatura za otroke, čeprav ni samo za otroke, to je crossover literatura, da pravzaprav, ko se otrok igra, si ustvari svojo mitologijo, ni mogočnejše igrače, kot je domišljija. In potem, ko jo ljudje, to jemljem čisto iz Freuda, in potem, ko ljudje odrastejo, fantazirajo, ampak se nikoli ne upajo
priznati, da fantazirajo, razen pri psihiatru in v literaturi. Ampak to je kasnejše. Jaz bi vas prosil... To je eno redkih polje, ker so si tudi Jung in Freud sorodne. Ja. Zagotovo je to interpretacija pesniških podob in tega je pri Freudu ena od najlepših celot, kar jih je. Ampak bi vas lahko prosil, ja, seveda. Bom z veseljem. Bom brala stiker svojo, sem podavila doma. Zdaj Mlade Rime smo imeli v Ljubljani 7-letnico na Metelkovi in sem po zelo dolgem času brala iz te pesniške zbirke, ki je išla 2009. Bom prebrala eno kratko in še eno malo daljšo. Pesem, kje si, v drobovju me tiščiš. Veliki hodniki tišine so med nami. Prisluškujem. Slišiš tudi ti. Dolgi hodniki tišine med nama mirujejo. V njihovih kotih so pajčevine. Kadar izdihnem globoko, zavejejo. In pomislim, odprla si okno. Zdaj bomo prebrali pesem o tem, kako se sliši, kako sem jaz slišala stvari v tistem času. Ko sem jaz pisala pesniško zbirko Anterperan, je bila namreč in čakala na svoj prvenec ena druga knjiga pri založbi Litera. Jaz sem se takrat odločila, da ne, zaradi odnosa založbe. In sem hodila popolnoma neobremenjena o tem, ki bo knjiga išla po svetu, kar mi je Mirjana Pivec ponudila izdajo in sem jaz rekla, no bom pa dala eno drugo knjigo, ki je nastajala. In to je Anterperan. Vse te pesmi v Anterperanu imajo pravzaprav svoje pesniške naslove. Borut Gombaček je pravzaprav nekako označil kot hajkuje, pa nisem imela tega nekako v mislih. Biti sama tukaj, pod balkonom cvetočega poletnega večera, mokra od dežja besed. Se slišijo ljudje, se sliši želja po listanju knjig na policah in grasenju oči med besedami. Sliši se prihajanje ljubimca in sedenje teles. Sliši se oddaljeno morje v tojeni školjki, ki si jo preimenovala. Sliši se trk na pol praznih steklenic. Se sliši vse. Sliši se obračanje kolesa, jok otrok. Se sliši pesem, ki prihaja. Noč, v katero tečem, da dohitim svetlobo Venere in obliznem obraz bistva. Sliši se utripanje čakanja. Bom čakala. Nase čakam najdlje. Sliši se srce, v peti, da poskočim, se sliši. Lomim prsi, trka na vrata. Kako se človek navadi odsotnosti v bližini pijanca? Hodijo mimo. Se sliši njihov strmen padec po stopnicah do šanka. Se sliši. Se sliši odpiranje tisočletja od zaprtih ust. Slišijo ušesa, ki jih je učila tišina. Oblikovna posebnost te knjige je ta, da je napisana kot kratka proza. Kratka proza, s tem, da ima element pretoka med naslovom in tekstom. In tako gre pravzaprav naslov, nekaj daje tekstu in tekst daje naslovu. In to je, bom rekel, iznajdljiva oblika, ki je, jaz mislim, ravno za to duhovno atmosfero, ki gre čez vso knjigo, zelo primerna. Ker tam ni, čeprav je tu noter cel kup teh pojmov, ki so označeni z veliko začetnico. Ampak jaz bi rada to povedala, ker se spomnim, ko je Lučka Zorko pisala,
kot moja kolegica generacijska, ne, ko je pisala kritiko za Večer, pa moram povedati, ne, da meni so kritiki izjemno naklonjeni. Od samega začetka z vsemi knjigami se je obregnila pravzaprav malo ob te velike začetnice, ampak jaz vam iskreno priznam, jaz recimo besede veter ne morem zapisati z malo, ne, jo z veliko začetnice začnem lepoto, ljubezen, ker imam tako neizmerno spoštovanje do vetra, ne, ki je pač zelo poseben element v mojem življenju in se precej z astrologijo ukvarjam in sem zelo zračna. Koliko je ne gledate grdo, vam čutim, smej se, te malo raje, se smejem, tako res sem postane. Spoštovanje imam, ne, pa vam iskreno povem, da imam marsikdaj do teh elementarnih biti, ker jih tako imenujem, teh močnih elementov, večje spoštovanje kot do ljudi, nekateri. No, jaz mislim, da ko se... Ampak vi me na ogenj spominjate, Marjo. Moram, prosim. Vi me na ogenj spominjate. Ja. Sem mislim, da nekaj takšnega tudi... Se stene, ja. Pa pustiva to. To je en korak, pravzaprav... To je bil moj vstop, res tak opazen v slovenski svet literaturi. Poezijo in hkrati, bom rekel, čisto zavezana ena vreča z celim kupom stvari, ki so se dogajale in ki od tam naprej pravzaprav vodijo k, bom rekel, čisti literaturi. Ker to je pol. Res je. Ampak potem se je usulo, po letu 2009 usulo. Tri knjige so izšle in te tri knjige so namenjene otrokom in tak trikotnik bralcu, odraslemu bralcu, potem otroku in sebi. In kdo je tu pravzaprav... Najpomembnejši? Ja, ne bi rekel najpomembnejši, tisti, ki pravzaprav z vami komunicira. Vi s sabo, z otrokom, ali in otrok z vami, ali odrasel, ker to je cel kup. Dobro vprašanje. Jaz sem se celo življenje borila, da sem tega otroka obdržala, ne. Mogoče tisti, ne, ki me ne srečujete vsakodnevno ali pa vsakotedensko, ko me gledate tukaj, si ne mislite, da sem zelo otročja in otroška, ampak sem, ne, Željko ve, ne, ali što tve Branka ti ve, ne. Jaz sem zelo sproščena na razigrano bitje in ta komunikacija, ne, med temi tremi bitji, ne, temi tremi arhetipi, ki so tudi manifestirani kot realne osebe v zunanjem svetu, ki jemljajo in se tudi polnijo z mojo literaturo, so povsem enakovredne, ne. Gre za zelo pomembne zgodbe. Jaz bi rada povedala, da meni se dnevno utrnejo ideje, ne, da bi pisala in marsikaj začnem pisati, marsičesa ne končam, ne, imam ogromno začetih tekstov, ki jih verjetno ne bom nikoli končala. Potem, ko se zgodijo eni takih biseri, ne, ki pa jih enostavno moram speljati do konca, in to so vse te tri knjige, ki so šle v zadnjem letu, ker me junaki ne spustijo do konca. In ta deklica, ta Zoja, Nevidna vrata Jože Strine, pa to je pravzaprav roman Pravljica. Ta lik mene enostavno ni pustil pri miru in ko sem jaz knjigo napisala do konca, je ona očitno se preselila v knjigo in šla živeti na svoje. Ja, na južno stran neba. Pikasta sreča je nastala v eni noči, mislim, je nastala še manj kot v uri, mislim, da se človek zelo hitro naredi, ampak potem morate odložiti stvari in pustiti, da postanejo žlahtne. Ljubezenke pa so nastajale, ljubezenke so pravzaprav pesniška zbirka, ki je nastajala od vseh knjig najdlje. In sem imela napisani že nekaj pesmi izpred let, na kar smo si s Ferijem, z Lanškom, ker sodelujeva pri enih projektih skupaj, nekaj pošiljala po mailu, on meni nekaj pesmi, pa jaz njemu nekaj. Pa pravi on meni za eno pesem, za Marjetico, meni je pa ta zelo všeč, sem rekla, veš, da jih imam dosti in bom zdaj zbirko naredila, rekel, ja, to bom pa jaz izdal. In ljubezen, ki bi praviloma morali iziti še naslednje leto, ampak se je tako zgodilo, da so potem prišle v ta enoletni razpis in s pomočjo Jaka tudi šle.
Nevidna vrata južne strani neba oziroma Zojine zgodbe so pravzaprav, in jaz verjamem, da je to roman po svoje zaradi tega, ker ima vso strukturo romana, govori pa o nečem, kar predstavlja tisti bralca, resnega bralca, in sicer biti razumljen. Ja. In govori o otroku, ki enostavno si ustvari svojega junaka, s katerim se pravzaprav lahko pogovori o vsem, o čemer se ne more z drugimi, in to je eno veliko hrepenenje po tem, da bi drugi, tisti, ki jih nadomešča ta Zoja, pravzaprav razumeli in šli. Pravzaprav je pa to čisto taka preprosta otroška igra, ki je pri 3-4 letih se začne, ko si človek izumi enega svojega notranjega sogovornika, ampak ta igra potem dobi vrednost šele dosti kasneje. A bi lahko nekaj o nastajanju tega? V bistvu je, jaz sem si, ona je mene poiskala, res je bilo, vi ki pišete, vse veste, da je tako, da je to čisto mogoče. Ta deklica je imela neskončno veliko vprašanj in jaz sem se odločila napisati knjigo o teh vprašanjih in bi veliko raje, kot da bom razglabljala o tem, prebrala zgodbo o čarobni metulji, vam to Zojco, ki pravzaprav nima ime, pomeni življenje, ker sem želela mnogo kasneje predstaviti. Ona si je dala samo ime. Pripovedovalka romana, torej zgodbe, je prvo osebna, ime je Nao, ne sprašujte me zakaj. In pravzaprav se Zoja ves čas vrača k tej pripovedovalki skozi nevidna vrata južne strani neba, ki si jih lahko interpretirate povsem po svoje. Jaz rada povem, glede to, da je južni del neba, zemljske oblje, kakorkoli, malo bolj toplejši, oziroma toplejši, da lahko rečem tudi, da gre za srčno stran, ker je tam pač najbolj toplo. Zoja je prihajala in odhajala, tej pripovedovalki, in njen črno-bel svet, torej svet te deklice, ki je tako majhna, je pripovedovalka Nao spreminjala in zapolnjevala, oživljala s tem, da je pisala zgodbo. In vedno znova, ko se je Zoja vrnila, je Nao imela napisano zgodbo in je bil njen svet drugačen. Torej, nauk je, da vsak od nas ima neke prijatelje in da zgodbe resnično lahko spreminjajo življenje. Čarobni metulji. V svetu, ki je le črn in bel, živi majhna deklica. Deklica, ki skoraj nikoli ne spi in je tako majhna, da skoraj ničesar ne je. Prijateljuje pa le z metulji, ki živijo na njeni beli obleki. Rumeni, rožnati, rjavi, modri, rdeči, vijoličasti in zeleni metulji s črnimi pikami. Vsi letni časi v Zojinem svetu so le bele in črne barve. Kadar je dan, je povsem bel, medtem ko je noč čisto črna. A nekega jutra, ki je bilo kot vsako drugo belo, je Zoja hodila v svojem svetu dveh barv in božala črne trave. In ko se je v počasni hoji mimo črnih dreves spotikala v belih kamnih, so metulji na njeni oblekici oživeli. Ko je deklica žalostna sedla v črno travo in sklonila glavo, ker ni mogla razumeti čudnega občutka, ki je bil osamljenost v puščobnem svetu brez barv, so metulji tiho in nežno zaprhotali s svojimi krilci. Enkrat, dvakrat, trikrat in poleteli z njene oblekice v črno-beli svet. Modri metulj je poletel v višave in se skrili dotikal neba. Še pred minuto ali dvema belo nebo je postajalo modro. Zeleni metulj je letel skozi trave, stebla rož in krošnje dreves. Česar se je dotaknil, je ozelenelo. Rdeči metulj je barval cvetove rož, jabolka na jablani,
jagode na travniku, češnje na drevesu in streho Zojine hišice. Rumeni metulj se je poigraval s tistimi rožami, ki jih ni pobarval rdeč metulj. Potem se je dvignil v nebo in pobarval še sonce. Rjavi metulj se je s prhotanjem svojih kril dotikal drevesnih debel in obarval vrata, okenske okvirje in dimnik hišice, pa tudi zemljo, po kateri je punčka hodila. Rožnati metulj pa je letel okoli Zoje in se nežno, tako nežno, da deklica ni vedela, dotikal njene kože. Zojin svet je oživel in ko so se vsi metulji zbrali na travniku, je v nebo poletel še vijoličasti metulj in vsi drugi so mu sledili. Čez nebo, a ne more se povedati, kje so začeli in kje končali, so narisali prav posebno mavrico. Spodaj pod hribčkom se je odprla zemlja in vzdolž nje je začel teči potoček. Potem so se metulji skrili, dotaknili še drug drugega in znova poleteli tja, odkoder so prišli. Na Zojino belo obleko. Deklica, ki je imela poprej povsem belo kožo, je postala takšne barve kot ljudje v mojem svetu. Njen svet je tisti dan prvič obiskal veter, ki je svojimi čarobnimi sapami prinesel vse letne čase. In ko je Zoja tisti osamljeni dan znova pogledala v svoj svet, je najprej opazila rožnato barvo svojih dlani. Ozrla se je po svojem telesu in se s pogledom ustavila na beli oblekici, kjer so zdaj počivali črni metulji z rumenimi, rožnatimi, rjavimi, modrimi, rdečimi, vijoličastimi in zelenimi plikami. Naposled je pogledala naokoli po svoji želji in zaredala povsem nov svet. Tisti dan prvič v svoji večni mladosti ni bila osamljena in njen svet je bil bel, le ko je snežilo, in črn, kadar je luna svetlobo zadržala zase. To je takšna prva zgodba o preobrazbi Zojinega sveta. Zanimivo je, psihološko gre za pravzaprav projekcijo človeka v nek svet in seveda dobro se počutiš takrat, kadar je še nekdo bolj bogi od tebe. Ampak to je hkrati oživljanje. Tu bi rekel, da je zanimivo en pojav, da perspektiva tak iz Zoje, ne iz odnao, pripovedovalke prehaja v Zojo in tako da veš na koncu, da je to pravzaprav recimo Je duša, ja. Ja, da je nekaj takšnega. Lahko je tudi posebna želja, lahko je kar ja, lahko. Nekaj takšnega, kar si človek ustvari skozi ampak ravno to hrepenenje, biti razumen, biti del nečesa. Res je. Potem je, ampak ljubezen, ker bi prihrana za konec, ker se mi zdi, da je noter veliko dela, pa tudi tole sem prebral zdaj, ko sem dobil, nikjer je ni bilo še za dobiti. Ne, se čisto sta sreča, govori o Pikapolonici, ki je poletela in je odkrila nekje. Zgodba je v bistvu čisto preprosta, nič posebnega ni, ampak za razliko od vseh zgodb o Pikapolonici, ki obstajajo, Pikapolonice, zgodbe o Pikapolonicah, torej kjer so Pikapolonice v srednji liki, se vedno navezujejo na te njihove pike, ki jim jih zbriše dež, odpihne veter, kakoli. Jaz sem pa želela, pa nisem želela, Zoja se mi je, a se spomniš, eno noč sem je napisala in sem bila čisto cela sreča, da se mi je zdaj ena zgodba zgodila, ki bo super in fina in fajn in ta knjigica je res bila sprejeta zdaj v drugem razredu v bistvu v to učno literaturo za pogovor o drugačnosti za otročke, o čem smo o drugačnosti prej govorila.
Ampak ta polona, ne, kako boš dal pika polonice drugače ime kot polona? Jaz sem izkrila pike v notranjem svojih kril, ne? Piki nisem zbrisala, ničesar nisem odvzela, samo perspektiva se je spremenila. Zgodba je zelo preprosta, polona je drugačna, ker nima pik, zelo žalostna in vsi se norčujejo iz nje in tako naprej, ampak zato, ker nima pik, noče leteti in več čas leze in se plazi, ne? Oziroma leze, pika polonice, žuželke lezejo. Ampak nekega dne spozna Suzano, ki je gosemica in Bubi na sosednjem listu, kamor se zateka tudi polona. In Suzana, ko grizne nek list, ne, se polona razjezi in takrat vidi Suzana, da ima pravzaprav polona pike na drugi strani krilne. To je ta preprosta zgodba in takrat polona pravzaprav spozna čudež in skrivnost in postane najbolj srečna pika polonica v vseh travnikov. To je taka zrcalna, ona postane metula, ona postane... Preobrazba, ne, gre za preobrazbo, spet je arhetipska zgodba. Zgodba je to takšna. Dobro, to bomo preskočili malo, gremo pa k ljubezenkam. Ljubezenke so pa, ljubezenke so pa pesniška zbirka za otroke, ki v ozadju nosijo, bom rekel, celo filozofijo. In zato pa pravijo kritiki, ne, da so tudi za velike, ne, za velike in majhne otroke. So, ja. Ja, mislim, da je vse to... Ampak kje sem jih pisala z mislijo na mlade? Na otroke, zagotovo. Ampak recimo, zagotovo pa ni tak mrtvaško resna, kot je recimo Grafena verjetno skrivnosti. To je najbolj... Nikakor ne. Ja, najbolj taka. Ne, jaz sem se ljubezenk, ne, ker sem si tudi zmislila, da naslov ljubezenke, ki ga ne najdete na slovarju. Jaz sem pisala pravzaprav te pesmi z enim takšnim hudomušnim in nagajivim občutenjem in sem se od vseh knjig najbolj silno zabavala. In po odzivih sodeč, ne, je zelo očitno, da tudi bralci občutijo podobno in nekako sem začela verjeti, da se ta ustvarjalna energija občutja, ne, v katerem avtor ustvarja, prenese potem v samo delo in to delo s tem nagovarja ljudi naprej. A bi lahko nekaj ljubezenk? 6. 6 jih obojno. Preverite tako da... Aha, bom kar tako, kot bom odprla. Ker verjamem v vsako ljubezenko. Rada bi povedala še to, da je ljubezenke ilustriral Aleš ilustriral vse moje knjige, ker skupaj delava. Marsikaj. Sem pa dala ljubezenki imajo svoje like, ne? Ljubezenki imajo svoje like, to pomeni, da nastopajo v njih poimenovani junaki, deklice in fantki, prevarani, zaljubljeni, sramežljivi, pripovedujejo si prvo osebno, drugo osebno, potem je tukaj tretji osebni pripovedovalec, vse najdete tu notri. Torej star papir. A se spomnite, kako smo ga zbirali v šoli? Na obrobju mesta, kjer so hiše majhne in sonce najprej odpre oči. Deklica, ki ni para, 10 počepov naredi. Torba čaka že pri mizi in tudi zajtrk čaka. V 3 minutah vse poje, da ne bi zamudila vlaka. Preden gre, si zobe umije in obleče drugo krilo. Ne zaradi kakšne packe, a nekaj se je res zgodilo. Fant iz višjega razreda, ki iz občudovanja ga pozna, je vprašal, je skrivaj, po star papir bi z mano šla. Seveda, vzkliknila je Kaja, se naslednje jutro uredila. Skoraj v teku je hitela k vlaku in na stolu torbo pozabila. In potem so kakšne majhne vinetke pravzaprav pri vsaki pesmi. Pozneje. Lešniki grozdje, pesmi in slike, drobne reči za premike velike, sovje skrivnosti in listje na strehi, solzice v vazi
in iskreni nasmehi. Čudni so potniki, porečete zdaj, a tu se nihče ne sprašuje, zakaj so marjetice bele po zimi cvetele, zakaj so oblaki največji junaki. Zakaj se že Luka vso jesen smuka okoli Mateje, ki na vsa vprašanja odgovarja pozneje, pozneje, a kako jo Luka lička pogreje. O tem se bomo pogovarjali pozneje, pozneje. Drevo. Sem Ana iz okolice mesta doma, najmlajša soseda gospoda Lutkarja. Saj vse je prav fino, sem prijazna in zdrava, le zadnje čase me preganja huda težava. Nekje blizu srca se nekaj godi, kot ptica me kljuva že vsaj 8 dni, a nič ne pomaga. Ne mamini dotiki in ne čokolada. Sploh pa ne Robi, ki je po moji podobi na tablo narisal drevo. Iz debla je naredil moj obraz in namesto las krošnjo, ki sega v nebo. Pesem za Ajdo. Moji čevlji niso modni, ničesar, kar je novo, nimam. A vsak dan srečam tisto punco in prijazno ji pokimam. Na rečnem pomolu poseda, ure in ure molči. Kdo ve, čemu v neznani kraj gleda in kakšne so njene skrbi. Morda pomirijo tisto, kar pomirja tudi mene. Ptice v vetru, šelestenje brez, brzice s soncem pozlačene. Vem, od nekdaj je drugačna in se zato predvsem izkriva. Morda zato ni kot ostali, preddrzna, zlobna in žaljiva. O tem razmišljam, ker se bliža maj, ko iz prašička jemljem vse prihranke. Nekaj jih bom dal nazaj, z ostalimi nakupil znamke. Jih nalepil na koverto, v njih poslal bom sporočilo. Ti zame, ljuba Ajda, najlepše si darilo. Zdaj pa še eno iz nekoč. Oziroma bomo res eno malo bolj, ker ste tako malo zadržana publika, kako ste tako zahtevni, ker se ni še smejete, povedala eno tako, da pa se zagotovo mogoče boste. Maja K. Za velikimi očali, ki so okvirjena z rdečo, se svetijo oči, v katerih najdem svojo srečo. Če tudi pri nareku črke zamenjujem, čeprav med tekom noge komaj da dvigujem. Maja K. je najlepša na šoli. Ko pride mimo, se vsi ozirajo naokoli. Pri malici včasih k njenemu stolčku prisedem in se pretvarjam, da sem skoraj vseveden. Poznam vse vrste ptic, žuželke in kače, za piko na i pa ji pokažem še frače. Ponosna in spretna kot največja dama se obnaša, kot da najraje je sama. Po malici prste si z robcem obriše, s pogledom po avli pot do razreda zariše. S premišljenim gibom lase si popravi in ko stopa po ulici, niti učiteljic ne pozdravi. Taka je Majka. Jaz mislim, da je vsak od nas v razredu imel kakšno Majko, ne? Kak je pravzaprav, bom zdaj direktno vprašal. Zdaj že skozi direktno sprašujete. Najhujša konkurenca je na področju odpoške in literature. Meni osebno se ne zdi, ne, ker jaz sem vse knjige do zdaj izdala na povabilo založb, ki delajo s pomočjo podpore javne agencije za knjigo in za naslednje leto že imam 2 dogovorjeni. Tako da res je najhujša konkurenca, ne, ampak morate povedati, da iz te blazne produkcije, ne, ki jo mladinska literatura letno proizvede, kar pomeni okoli 1000 knjig, ne, je pa zelo veliko slabe literature. Jaz pa še vedno sem srečna, da imam okoli sebe ljudi, ki so strokovnjaki in dobijo v branje ta moje dela in jih prečesajo in prečesajo in prečesajo in prečesajo in potem dobim vrnjeno
pravzaprav dosti krat vrnjen rokopis brez kakršnih koli popravkov. Zgolj tu in tam kakšna pripomba, za katero se pa na koncu odločiš sam. Ampak jaz moram biti iskrena, ne, da imam, jaz vendarle, ko sem začela zdaj resno vstopati v slovenski literarni prostor, sem imela zelo opazno narejeno kariero televizijsko, ne, radijsko. In je veliko lažje, ne. Mene ljudje poznajo moji kolegi in jaz veliko lažje pridem do medijske podpore kot marsikdo drugega. To pa tudi nekaj. No, jaz delim na mladinske pisateljice na Deso Muk in Janjo Vidmar. Desa Muk je osvojila televizijo, Janja Vidmar šole. Ja. In to dvoje se med sabo. A je še kakšna direktna pot do bralca, da ne potrebujemo? Jaz predvsej dosti začela gostovati, s Ferijem bova začela gostovati skupaj kot paket po osnovnih šolah. Velika pomoč je vsekakor bralne značke. Ampak jaz bom še vedno povedala to, mogoče se ne bo marsikdo strinjal z mano, ne? Ampak ustno izročilo je še vedno zelo močno meni, ne? Meni so zelo dosti krat zgodili, da pridejo na priporočila, ki grejo od... Tako. Prejšnji teden smo se ravno vrnili z Očesa veselja. To je tridenni festival, ker podeljuje večernico vsako leto, to največjo slovensko nagrado za mladinsko literaturo. In tam se srečajo z uredniki, ki te poznajo in pač malo nenavadno je, da je nekdo v enem letu naredil 3 opazne in dobre naslove knjig, kot pravijo strokovnjaki, ne, in potem zastrižejo z ušesi, ampak nikar biti, kako se temu reče, naiven, ne, tudi do največjih založb v Sloveniji prideš tako, da nekdo prime z roko v tjake. Ja, tako je. Ampak in s tem bi potem morda še prebrali še ene dve iz ljubezni. Bi vprašal nekaj, ali čutite in vidite kot mladinsko oziroma otroško avtorico, ali želite ohraniti cel paket ali... Jaz bom zagotovo zelo opazne premike naredila na polju mladinske književnosti. To vem, ker to enostavno vem po občutju, s katerim ustvarjam, nikakor pa ne bom literature za odrasle, pa to, ko enkrat postaneš ustvarjalec za otroke in mlade, te začne malo motiti to ločevanje, preprosto zato, ker ima mladinska literatura v Sloveniji še zelo pocenjen odnos, oziroma mnogokrat imajo avtorji, ki ne pišejo za otroke, ne? Ampak če poskusite pisati za otroke, boste videli, da je to precej zahtevnejše od pisanja za odrasle. Jaz sem lahko pametna, ker počnem oboje. Je pa tako, ne, da če ne bomo mladim dajali dobre literature, ne, in tudi ne bodo znali izbirati v odrasle dobe, ne. V Sloveniji nimamo ene oddaje, ki bi bila namenjena izključno mladinski literaturi. Imeli jo bomo od 9. oktobra na Radio Maribor, ker sem zelo vesela in hvaležna. Bom pa odgovorila zelo matematično, zagotovo bom napisala več del za otroke in za mlade, za odrasle. Upam samo, da boste postali morski pes, tako kot vsi mladinski pisatelji. Grozni so. Če so mali, so pijanke. Ja, Feri ni takšen, ne? Lanček ni takšen, ne? Lanček te ohranja toliko vest, ne, za vsem. Se pa strinjam z vami, z redkimi izjemami so res občasno zlate ribice, pa piranje. Ampak jaz mislim, da je to povezano tudi s tem, da je zelo dosti teh avtorjev samskih, ne, torej niso v nekem partnerskem odnosu z nekom, ali pa so v občasnih partnerskih odnosih, ne, in človek se v tem samskem življenju, namerno uporabljam besedo samskem, neosamljenem, navadi se ne sprejemati kompromisov, ne, in potem je kako že napad na boljša obramba, ne, ampak vse se da. Še morda nekaj zanima.
Vse me vprašajte. V mladinski literaturi jaz mislim, da srečnejšega obdobja, kot je bilo 50. in 60. leta, ni bilo. Ampak to se je vse prekrilo. Zdaj je takšna velikanska produkcija tega. Ampak recimo, če pa vprašate v knjigarni, ne vam bodo povedali. Ja, po številu knjig, ki jih knjigarne dobijo, število knjig je še vedno enako, izvodov, ne? Ja. Ampak morate vedeti, da recimo Niko Grafenauer je tudi nekaj časa na mladinski knjigi urednik, predvsem Cicibanije in teh otroških zbirk, ne? Vi morate vedeti, da je takrat minimalna naklada bila 14.000 izvodov. Danes je maksimalna naklada 1000 izvodov in to si privoščijo lahko pri Lajnčku, pri Pavčku in mogoče še kje, pri kakšnih besednih, ne? Ampak končno število knjig je pa še vedno isto. In če greste v knjigarno vsak teden, kot jaz hodim v Mariboru, ker sem več v stiku s knjigami, vam bodo povedali punci in fantje v mladinski knjigi, v mali knjigarni in veliki in v Evroparku, da se knjige izjemno prodajajo. Knjige se prodajajo. Res je, da se prodajajo avtorji, kot so, znova podarjam, ne, ti eminentni avtorji, ne, se prodajajo ves čas, konstantni liniji, potem imate pa, jaz jim rečem, muhe enotednice, ki se prodajajo na ful, to so predvsem kakršnikoli priročniki, radi rečemo šunt, romani in tako naprej, kakšni bestselleri, ki pridejo k nam z medijsko podporo iz Amerike in z tega tujega trga in kuharice. Ampak je pa recimo zanimivo bilo, da je pa zdaj nekaj tednov obdržala prvo mesto najbolj prodanih knjig Pravice, to je ta zbirka Misli Srečka Kosovela, ki je šla po izročbi Sanje. Oni so eno odlično taktiko naredili, so dali trdo vezavo in broširino in ta broširina je stala 2,99 € in knjiga se je prodala v prvem tednu v 700 izvodih. No, sej, Srečko Kosovela je tudi edini slovenski avtor, ki se zunaj prodaja. To je nenavadno. Vsi drugi obtičijo tam nekje pri. Ampak je treba tudi malo povedati, ne, se veste, da je zelo malo slovenske literature prevedeno v tuje jezike, ne? Ja, ampak ko so recimo v Avstriji, ko je tak na Češkem, tak šlo, v Italiji, tak je šlo. Mislim, to je neverjetno. Tako da, no, jaz bi predlagal, da še morda svoje eno, dve najljubši in potem bomo pustili tudi publiki, da kaj vpraša. Upam, da nisem iz tega napravil najbolj smrtno resen pogovor. Ne, nikakor ne, sploh ne. Aha, v naši ulici. Ampak ste zelo resna publika, ne? Tega nisem navajena, ne? Vsi ste tiho, ne vem, če ste tako prestrašeni, ali imate tako straho spoštovani, kakoli. Mi smo ravno včeraj imeli v mladinski knjigi včeraj, literarni včeraj in so ljudje tako smejali so se ne in vse vi ste drugi ekstremne, pa meni je prijetno, ne? Samo ob koncu vam želim povedati, nikar se ne bojte, če se ne. Ampak vsak avtor, ki gostuje kjerkoli, rad vidi strani občinstva, kak nasmeh, ne? Ker avtori, veste, mi govorimo in vam dajemo, ne? Pa je lepo dobiti, da je kaj nazaj, ne? Zato sem to povedala. V naši ulici. Ta se mi zdi tako socialistična. Ta teden se boste slišali zakaj. Ta teden se je zgodilo marsikaj in zdaj lahko povem vse za nazaj. Na poti v trgovino, ob panoju na križišču, sem pozabil na zavoro in pristal na parkirišču. Ni bila kriva skoraj gola teta s plakata, v katero se vedno zagleda moj ata. Ne, me ne zanimajo takšne bedarije. A pred detektivskim očesom naše ulice se res težko kaj skrije. Po kolesarski stezi se je v mini krilu kotalkala lepa Polona. Morda je stricu sosedu z balkona zato padel poln liter šampona. Njegova gospa teta Jelka pa se je tako razjezila, da se je očala na nosu kar 3-krat poskočila. Moj prijatelj Tone pa je na travniku pred hišo kar tako brez opozorila poljubil našo Mišo. Ali sme, nikogar ni vprašal. Zato sem se te dni do vseh precej grdo obnašal.
nikogar nisem pozdravljal, skoraj nič jedel, če je koga kaj zanimalo, pa nisem prav nič vedel. A danes je Tone prinesel bombone in nekakšne navadne. Prinesel je gumi medvedke vseh barv in za povrh še čokoladice sadne. Zdaj spet sva prijatelja, a moji sestri Miši se to narobe zdi. Kot vse punce je srečna le, kadar se svet okoli nje vrti. To se ženske strinjate, ne? Aha, pa še zmaga za konec. Naše dvorišče je včasih igrišče za metulje, mačke in nas. Včasih priteče še Martin in nas se opozori na ves glas. Skoči v peskovnik, poruši gradove, stopica z nogami spreminja svetove. Včasih mi šlo je malo na jok in se mu žvečilni prilepila v hlače. Zdaj pa, ko pride, sedem na klop in hitro poberem igrače. Ničesar ne rečem, se smejem po svoje, ker vem, kmalu bo šola. Takrat Martina, moj ljubček Tomaž, bo premagal do zadnjega kola.